A ja se vidim se ja prijel se i vaš čas dežuje. Joj, vo kocka mokra. Kocko moramo vn uzeti iz dežja. Kupaš? Pit, no daj pit. Ja se vidim Mila. 4, 3, 2, 1. On je rdeći, bio zelena. Red i green sva se spoznala. Da svi prisku praziskovala. 5, 4, 3, 2, 1. More to! Januar, februar, marec, april. 4 meseci so kar hitar minil. Maj, juni in juli. Naslednji mesec, da vas glas zatuli, august. Na to je še september, oktober, november in tik mrzl.